Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, lepo pozdravljeni. Osrednja tema dogajanja v preteklih dneh je begunska kriza, ki je val prebežnikov že preusmerila tudi preko naše države. Do včeraj je slovensko-hrvaško mejo prestopilo 2700 beguncev, od katerih je večina že šla naprej v Avstrijo. Njihov cilj je sicer po večini Nemčija oziroma skandinavske države. Prvi prebežniki so na slovensko-hrvaško mejo prispeli v četrtek, natančneje v Dobovo, le nekaj ur zatem, ko so se v Brežicah sestali predstavniki Ministrstva za notranje zadeve in občine Brežice na temo morebitnega prihoda beguncev v Slovenijo in njihove obravnave. Največjemu navadu smo bili priča v petek in soboto, ko so begunci prihajali predvsem na mejna prehoda Rigonce in Obrežje, odkoder so jih policisti nadzorovano vozili v sprejemni center v Brežicah in nato v nastanitvene centre po Sloveniji. Pritok prebežnikov se je nato v nedeljo in ponedeljek nekoliko umiril. Včeraj je z mejnega prehoda Rigonce v sprejemni center Brežice odpeljal zadnji avtobus z begunci. Posteljamo, ko bojo avtobusi prišli, da imajo ležišča pripravljena. Ne? Ja, fajn bi bilo, da bi si sami to, vsaj narazen dali pa to, ampak žal. Na avtobusu so bili večinoma moški. Pogovarjali smo se z Iračanom, ki je namenjen na Dansko. Problem at this border between Croatia and Slovenia. 5 days and 6 days stay there. And after before 2 days the rain coming and the government bring big tent. Naš del zgodbe je priprava teh osnovnih pogojev za namestitev beguncev in pa seveda tudi njihova oskrba s vsemi potrebnimi zadevami, se pravi tako od prehrane in namestitvenih pogojev. Skupaj v koordinaciji s policijo, Rdečim križem, Karitasom, se pravi s temi nevladnimi organizacijami, seveda brez občine, vse skupaj niti ne bi šlo, smo nekako zastavili ta naš konkretni del dela in v popoldanskem času o pomoči tukajšnjih gasilcev iz Gasilske zveze Brežice postavili tudi prvi del šotorišča. Tako da je bilo zagotovljeno že v začetku nekaj več kapacitet, ker prve skupine beguncev so bile nameščene v zidani del, potem ko pa se je to število povečalo tudi v šotorski del. Poskrbljeno je tudi za zdravstveno oskrbo beguncev. Trenutno smo se zdaj zorganizirali tako, da bomo regijsko pokrivali in da ne bomo motili rednega dela in je posebej za potrebe njih pač vzpostavljena ambulanta pa nujna medicinska pomoč. Sprejemni center za begunce v Brežicah je včeraj obiskala ministrica za notranje zadeve Vesna Gjerke Žnidar. Danes smo na terenu oziroma natečneje v Brežicah, ker gre za točko, ki je med najbolj obremenjenimi. Želela sem se seznaniti s situacijo na terenu, tudi ogledati nastanitvene kapacitete. Ugotavljam, da je za ljudi, ki prihajajo k nam, dobro poskrbljeno, da policija izjemno dobro dela, kar dokazuje tudi dejstvo, da so pred nekje dobro uro odpeljali eno skupino, sedaj pa že prihaja druga skupina, tako da delo tekoče poteka. Sem zelo zadovoljna s tem, kar sem videla na terenu. Gjerka Žnidarjeva je izpostavila tudi, da policija ostaja v polni pripravljenosti glede morebitnih novih prihodov. Moram povedati, da sem dnevno, večkrat dnevno v kontaktu z direktorjem hrvaške policije, ki mi posreduje informacije kljub določenim pomankljivostim v sodelovanju, predvsem v izvajanju skupne mejne kontrole, so ti podatki dokaj relevantni. Vseeno je potrebno vedeti, da je Hrvaška velik del migracij, ki bi zadele Slovenijo, vseeno usmerila v Madžarsko, 15-16 tisoč. Če bi ta migracijski tok zadel Slovenijo, bi imeli bistveno večje težave. Seveda pa je težko napovedati, kaj se bo dogajalo, tako kot je že povedala gospa ministrica, da migranski tok ne usiha. Ti podatki, ki jih dobivamo iz območja Srbije in Makedonije, kažejo na to, da je vsaj tako intenzivno, kot je bilo do sedaj. Sprejemni center za begunce v Brežicah je obiskala tudi ministrica za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Anja Kopač Mrak.
V osnovi smo mi pristojni za ranljive skupine. Torej, ključno je, da ukolikor se zagotovi po zakonu o mednarodni zaščiti, moramo zagotoviti, če gre za mladoletnega otroka brez spremstva, mu je potrebno zagotoviti zastopnika. To je po skladu z zakonom o mednarodni zaščiti. Je pa seveda ta vloga, da sprejmejo, je pač topla beseda in ukolikor je tudi potrebno, se nudi psihosocialna pomoč. Ker se je dotok prebežnikov v nedeljo in ponedeljek zmanjšal, sta se v zadnjih dneh najbolj obremenjena mejna prehoda v Sloveniji, Obrežje in Rigonce, ki sta bila dolgo tudi zaprta, včeraj izpraznila. Na mejni prehod Obrežje so prihajale le manjše skupine prebežnikov. Trenutno Rdeč križ, bom rekla, na samem tem mestu nima kaj, ker ni teh izgnancov, tako da jaz sem prišla zdaj sem, da še pregledamo, če je še kaj našega ostal, da tist pospravimo. Sicer pa je dobro organiziranost in delo civilne zaščite, prostovoljcev in policije izpostavil tudi župan občine Brežice. Seveda jaz mislim, da treba tu še posebej opozoriti na to, da za nas je zelo pomembno, da te stvari tečejo naprej nadzirano, kontrolirano. Kajti videlo se, da so že tako in tako se začele težave tudi zaradi naših aktivistov, ki so bili v Rigoncah, zdaj vidim tudi na Obrežju, ki so dejansko spodbujali k nekim ali nasilju ali nemirom. In seveda tudi ti na mestu dobrega so delali škodo. Seveda treba povedati, da niso vsi aktivisti, da nekaj je izjemno zagnanih, ki res delajo to z srcem. Žal so se pa med njih pomešali tudi določeni, ki so prišli stvari provocirati in pa verjetno ne zaželijo po najboljšem sodelovanju. Večina prebežnikov sicer prihaja iz Sirije, sledijo Afganistanci, Iračani in Pakistanci. Za večino je ciljna država Nemčija. In čeprav je trenutno stanje na slovenskih mejnih prehodih mirno, migracijski tok še ni ustavljen. Ministrstvo za notranje zadeve še naprej spremlja dogajanje na celotni tako imenovani balkanski poti. Po podatkih namreč v Grčijo dnevno prihaja od 4000 do 6000 ljudi, ki bi se lahko usmerili po zahodno-balkanski poti proti Hrvaški in nato proti Madžarski ali Sloveniji. Ob begunski problematiki je pretekle dni zaznamoval tudi Evropski teden mobilnosti, v okviru katerega so v Posavju potekale številne aktivnosti. Kot uvod v teden mobilnosti je v Krškem potekala akcija S kolesom v službo. V sredinem jutru se je tako okoli 15 uslužbencev Krške občinske uprave na delo pripeljalo s kolesi, več, okoli 40 pa se jih je udeležilo tudi jutranjega razgibavanja v Krškem mestnem parku. V občinski upravi smo se odločili priti s kolesi v službo, povabili smo tudi vse ostale organizacije, da se danes udeležijo te akcije. Zbrali smo se v Brestenici, ena skupina je prišla iz Brestenice, ena od trgovskega centra in druga iz Vidma. Tukaj smo se zbrali, zdaj nadaljujemo v park, kjer bomo malo potelovadili in tako pričeli ta teden mobilnosti, ki nam sporoča, da izbiramo drugo prevozno sredstvo, ne avto, in pa da skrbimo za svoje zdravje. V tem tednu pripravljamo celo vrsto različnih akcij, s katerimi pravzaprav želimo samo pokazati, da se da gibati in prihajati na delo in po drugih upravkih, tudi na drug način, ne samo z osebnim avtomobilom. Enodnevna akcija S kolesom v službo v Krškem sicer poteka vsako leto ob tednu mobilnosti. Sicer pa je letos pripeli sreče v službo, je bila akcija že od začetka, tako da so nekateri že celo leto hodili s kolesom v službo. K sodelovanju v tovrstnih akcijah so sicer povabili tudi druga podjetja in organizacije. Jaz mislim, da bo predvsem potrebno vodilne v podjetju prepričati v to, da je to v bistvu zdravo telo, ne, tudi zdrav duh v zdravem telesu. Namen tedna mobilnosti in akcij, kot je S kolesom v službo, potuj raznoliko in pripelji srečo v službo, je spodbujati drugačne načine transporta in s tem skrbeti tudi za svoje zdravje. To pa zahteva spremembo v načinu razmišljanja in življenja. Če želiš nekaj takega napraviti, moraš seveda imeti tudi drugačen stil življenja. Naprimer, če želimo otroke pripeljati v vrtec, normalno, da jih ne moremo s kolesom. In že to je recimo ena taka drobna, pa vendar zelo pomembna ovira. Skratka, želim si, da bi takšne akcije dale vzor, ki bi potem svojim zgledom vlekel druge ljudi in bi počasi, recimo, vsaj v tistih delih mesta, kjer je
dejansko prometna dloga, da bi v tistih delih mesta spremenili način gibanja. V poletni času so se ljudje, zdaj sploh, ko imamo malo bolj urejeno infrastrukturo, so ljudje začeli uporabljati za pot v službo kolo, vendar je še vedno tako, ne? Imaš v službi neke obveznosti, moraš biti drugače oblečen, urejen, pa tisti dan ne greš, mogoče kdaj zamujaš, sicer pa prime se sam malo, ne. Kot alternativo avtomobilu imajo Krčani na voljo tudi mestni avtobus. Kot dodaja Pečnikova, beležijo vsakoletni porast uporabe javnih prevoznih sredstev. Zdaj smo uvedli še dve dodatne linije in vidimo, da je kar več uporabe tega javnega prevoza. Sploh starejši pa dijaki in tudi v službo že prihajajo, sploh v stari del mestnega jedra. Evropski teden mobilnosti v letošnjem letu s sloganom Izbiraj, spreminjaj, združuj spodbuja prav izbiro različnih načinov prevoza, kar še posebej v mestih lahko olajša pot do želenega cilja. September je v Brežicah obarvan športno, predvsem športnimi dejavnostmi namenjenimi starejšim. V preteklem tednu je v okviru širšega projekta Šport za zdravo starost potekal 4-dnevni športni oddih za zdravo starost, ki je predvsem starejšim omogočil številne brezplačne športne, družabne in izobraževalne dejavnosti. 4-dnevni športno-turistični paket so izbrali številni starejši, ki so se lahko udeležili različnih športnih aktivnosti, izletov, izobraževanj ali le druženja. Tako malo druženje, pa malo rekreacije in tako, to pa še v starejših letih. Kot dodajata sogovornici, se rekreacijskih dejavnosti večkrat udeležujeta. Je tudi v Brežicah telovadba, na Žejnem gor imamo telovadbo, tako da je super, super. Rekreacija in športne dejavnosti so bile prilagojene starejšim in njihovim zmožnostim, zato so svoje delo prilagodili tudi vaditelji. Izredno, vsi prijazni, strokovni, tako da vse pohvale jim. K sodelovanju v športnih dejavnostih so povabili predvsem starejše od 65 let, ki so jih želeli spodbuditi k aktivnemu stilu življenja, s čimer bi prispevali tudi k kvaliteti svojega zdravja. Odziv na celoten projekt lahko ocenim kot nepričakovan in odličen. Starejši so izpostavili potrebo po tovrstnih aktivnostih, prilagojenih sebi. Mogoče ne opazimo, da kljub temu, da obstaja številna ponudba športnih aktivnosti različnih, da prilagojene ponudbe starejšim ni, da je to ponudba, v katero se najpogosteje vključuje srednja in mlajša generacija. In ravno to je bila tista točka, ki so jo v projektu posebej izpostavili. V okviru 4-dnevnega športnega oddiha so udeležencem ponudili pester program aktivnosti, poleg športa in druženja so velik poudarek namenili tudi zdravju. V sodelovanju s Splošno bolnišnico Brežice, ki je naš projektni partner, kar nekaj pregledov za, če rečem temu tako, neko osebno zdravstveno izkaznico vsakega, da je vsak udeleženec lahko najprej dobil svoj zdravstveni pregled. Se pravi, kje je tisto, kje bi moral posebej paziti pri zdravju. Ponudili pa so jim tudi pestro paleto športnih aktivnosti, od klasičnih do nekoliko bolj neobičajnih. Najprej fizioterapijo v vodi in na suhem, ravno tako sodelovanje s Splošno bolnišnico, vaje fizioterapije. Nadalje smo se seznanili in za pilatesom, nordijsko hojo, vadbo za moč. Imeli so priložnost spoznati vadbe na različnih napravah. Potem pa smo šli tudi svojo zmogljivost nekako pretestirati v povezavi s turističnimi zgodbami, tako da smo včeraj bili na Plitvicah en dan, da smo si pač ogledali tudi Plitvice in pri tem preverili, ali smo kondicijsko pripravljeni za neke take pohode. Ob športnih aktivnostih so udeležencem predstavili tudi turistično ponudbo Brežic in ponudili strokovna predavanja.
Sproti so spoznavali, ko so hodili po mestu, turistične potencijale Brežic. Znotraj športno-turističnega paketa pa sta ponujena tudi dve strokovni predavanji, katere izzive nam na zdravstvenem področju nosi starost in pa danes, kako lahko z prehrano prispevamo ali pa izboljšamo svoje počutje in pa zdravje. Ob pripravi projekta so si želeli v aktivnosti vključiti tudi tiste, ki običajno nimajo te možnosti. Projekt, kot vsak projekt, ne, z sofinanciranjem omogoča nekaj, kar drugače pač ni možno, da testiramo neko novo zgodbo, se pravi ta, ki si je občina zastavila, je ravno ta, ali potrebujemo športne aktivnosti prilagojene starejšim, sedaj imamo odziv, da jih prav gotovo potrebujemo, da jih nimamo tovrstne ponudbe in zato so vse aktivnosti v projektu brezplačne in kot takšne, pač enkratne, žal jih v prihodnosti ne bomo mogli ponujati pod takšnimi pogoji, vemo pa, da moramo odpreti to področje in dogovoriti pogode, ki bodo za starejše sprejemljivi. Za sodelujoče je bila udeležba na 4-dnevnem oddihu brezplačna, saj gre za projekt, ki ga je sofinancirala Evropska unija. Cilj tega športnega oddiha pa je tudi ta, da občina Brežice preveri, ali obstaja potencial trženja tovrstnega turističnega paketa za to ciljno skupino. Imamo številne potenciale na področju športa, kot tudi turistične potenciale, zato želimo znotraj projekta skupaj z temi udeleženci pilotno preveriti prvo samo izvedbo projekta, interes in potem v nadaljevanju projekta bomo potem pristopili tudi v dogovor z agencijo za trženje. Projektom športnega oddiha za starejše so tokrat preverili zanimanje za tovrstni turizem in zaradi velikega zanimanja bi lahko postal del redne turistične ponudbe Brežic. Širše pa so v okviru projekta Šport za zdravo starost potekale še številne druge aktivnosti, ki so od poletja ponujale številne brezplačne možnosti športnih vadb, druženja in izobraževanja. Projekt so pripravili na občini Brežice v sodelovanju z Zavodom za podjetništvo, turizem in mladino ter Splošno bolnišnico Brežice. Ostajamo v športnih Brežicah. Zavod za šport Brežice je v septembru organiziral dneve odprtih vrat, v sklopu katerih se je odvil pester program aktivnosti in vsebin. V Zavodu za šport Brežice so se za dneve odprtih vrat odločili z namenom povezati športne klube in društva v Brežicah. Želeli smo odpreti vrata in sicer tako, da klubi dobijo priložnost predstaviti svojo športno aktivnost in svojo dejavnost in na ta način jim pomagati pri dobivanju novega članstva, ker tudi sami nekako zadnja leta povedo, da na tem področju je potrebno nekaj storiti. Poleg predstavitve različnih športnih društev in klubov so se v sklopu dnevov odprtih vrat odvili različni turnirji in sicer v šahu, mini tenisu in kegljanju. Imamo načrtovano tudi eno tako imenovano zmešano tekmo, zmešano rokometno tekmo. En tak šaljiv prizvok smo dali temu dogodku in sicer bo to tekmovanje v rokometu, katerega se bodo udeležili člani moškega rokometnega kluba iz Dobove, Brežic in ženski rokometni klub, tako da bo ekipa čisto zmešana in bomo videli, kaj bo učinek iz te zmešnjave. Načrtujemo tudi izvedbo enega strokovnega predavanja in sicer ga bo izvedel naš olimpik Andrej Miklavc, ki ima izjemne izkušnje in tudi se ukvarja s področjem približanja športa otrokom. Predvsem bo pa to predavanje namenjeno staršem, kajti vse več je zaznati, da je to sinergijo potrebno postaviti na neko raven, da bodo starši razumeli, kaj pomeni šport. Odvil se je tudi veliki dogodek na nogometnem stadionu, kjer so starši priredili očkov turnir v nogometu. Poskušali smo preplesti vse te vsakdanje življenjske zadeve
preko športa in preko našega poslanstva, ki ocenjujemo, da ga moramo izboljšati. Zelo rada povem, da je Zavod za šport servis športu in da kritika, njihova kritika je naša priložnost za izboljšave, s tem pa tudi vsi zrastemo. V sodelovanju s športnimi klubi in društvi pa so v Zavodu za šport Brežice letos prvič pripravili fotografsko razstavo z naslovom Šport v Brežicah v sliki. In sicer na način, da smo jih zaprosili, da nam posredujejo svoje fotografije, ki smo jih oblikovali in kot ste imeli priložnost si ogledati tudi sami, pripravili za ogled tudi za širšo javnost. Upamo, da bomo ta projekt nadgradili tudi na način, da bomo pridobili še fotografij in jih bomo namestili po celi dvorani in sicer v obliki fototapet, ker imamo še dovolj velike površine, kjer lahko ta šport prikažemo in s tem pridobimo tudi prikaz za naše obiskovalce. Zavod za šport Brežice upravlja in vzdržuje 5 športnih objektov in sicer nogometni stadion, atletski balon in športno dvorano v Brežicah ter športno dvorano v Dobovi. Nogometni klub na stadionu je eden od večjih uporabnikov, razen njih držimo tudi proste termine za uporabe drugih nogometnih klubov iz Slovenije in v preteklem obdobju tudi iz Evrope in Bližnjega vzhoda, kar nekaj smo jih gostili v preteklem letu. Na atletskem stadionu so v pretežni meri uporabniki člani atletskega kluba Brežice, tukaj s poudarkom na metališču v športni dvorani Brežice rokometni klub. Brežice moški, ženski člani. V rokometu imamo pa tudi v Sloveniji prvega klub, ki je član prve lige, to je moško rokometno društvo Dobova, tako da je rokomet pa v dvoranskih športih nekoliko bolj intenziven. Strelski klub v kleti, ki pa dosega izjemno visoke rezultate in imamo najbolj sodobno strelišče z 10 strelnimi mesti, ki je elektronsko vodeno. Sicer pa omenjene športne objekte letno obišče približno 300 tisoč obiskovalcev. Nadaljujemo pa v Krškem. Nuklearna elektrarna Krško je v avgustu proizvedla 531.662 megavatnih ur bruto električne energije na izhodu generatorja oziroma je oddala v elektroenergetsko omrežje 504.435 megavatnih ur električne energije. V tem mesecu je bila proizvodnja za 1,9% večja od načrtovane, ki je znašala 495 tisoč megavatnih ur. Reka Sava se je zaradi delovanja nuklearne elektrarne Krško v avgustu segrevala povprečno za 2,8 in največ za 3 stopinje Celzija od dovoljenih 3. V tem mesecu je bilo uskladiščenih 12 paketov z nizko in srednje radioaktivnimi odpadki. Iz Krškega pa v Sevnico, kjer so v prostorih tamkajšnje knjižnice odprli tradicionalno razstavo del društva Univerza za tretje življenjsko obdobje Sevnica. Svoje izdelke so predstavili člani slikarske delavnice, krožka ročnih del in ustvarjalne delavnice. Lahko povem številko, da nas je lansko leto bilo 202 članov in od teh 202 članov je bilo 128 članov vključenih v 10 krožkov, ki delujejo v okviru univerze. Danes imamo razstavo slikarjev, ročnodelcev in ustvarjalcev. Slikarjev je 11, ročnodelcev je tudi 11, ustvarjalcev pa 7. To so v teh zadnjih dveh skupinah so večina ženske, v prvi so pa moški in ženske. Slikarji svojimi čopiči v netu ustvarjajo že 12 let. V tem jih vodi mentor Tone Zgonec, ki je v preteklem šolskem letu izbral temo tihožitja. Tihožitja od najbolj enostavnih, klasičnih tihožitij s sadjem, z vsemi mogočimi posodami in tako naprej, do mogoče tudi malo neobičajnih tihožitij, neka veja, pa neke liste, pa goba, pa tako naprej. Ne?
In se je pokazalo tudi, da je kar nastalo dost dobrih, moram reči, tak, ne samo kritično, dost dobrih del. Slikarji so uporabljali različne tehnike, akvarel, gvaš, akril, olje in barvni svinčnik. Največkrat zdaj v zadnjih letih dela vsak v tehniki, ki mu najbolj leži. V začetku smo imeli bolj ta šolski pristop, da smo, želel sem namreč vsaj vsem v prvih letih doprines, da bi obvladali tehniko slikanja. Akvarel, akril, olje in pokrivni ta sistem, temper recimo tudi, da če nekdo obvlada tehniko, potem lahko tudi nekaj naredi, hoče. Tako kot slikarji pa 12 let svoje navdihe in ideje izražajo tudi ustvarjavke, ki so na ogled postavile izdelke iz fimomase, voščilnice ter poslikane rute. Svoja dela je v okviru ustvarjalnega krožka razstavila tudi gospa Elka Grilc, ki je v društvu prisotna že od samega začetka. Delamo ogrlice, naredimo veliko voščilnice novo leto pa za vse te praznike, potem ogrlice na svilo delamo veliko. Na razstavi so svoja dela predstavile tudi ročnodelke, ki kvačkajo, pletejo, vezejo, klekljajo in šivajo v tehniki rešilje. V minulem šolskem letu se jim je pridružila nova udeleženka. Ja, jaz sem že prvi dan, ko sem prišla k krožku, zelo fajn občutek, so me sprejele krasno deklice. Potem sem pač malo pozvala, kako jim gre, ker so že zverzirane, v domač povedan. Jaz sem se pa malo počutila, me kar strah bilo od začetka. Sam pol sem pa mentorco spoznala, našo Marinko, učiteljico, je pristopila k meni in smo začele in ni bilo nobenih problemov. V glavnem, jaz sem zelo, zelo vesela, da hodim, fina družba, fajn se imamo, klepetamo, delamo, pa tudi že nekaj smo naredile. Ne? Zanimanje starejših je ogromno, ker v bistvu mi gremo na univerzo, na predavanje v torkih, krožke imamo pa vsak dan razporejene predvsem v popoldanskem času, od računalništva, telovadbe in vseh tih, kar sem že naštela. Tako da mi komaj čakamo tiste dneve in komaj čakamo, da je konec počitnic, torej teh dni, ko se zdaj začenja te aktivnosti. V šolskem letu 2014-2015 je v Društvu Univerze za tretje življenjsko obdobje Sevnica delovalo 10 različnih krožkov. Sicer pa društvo deluje že 13. leto. Večina krožkov dela že vsta čas, svoj čas jih je bilo še več tudi. Bili so krožki nemščine, angleščine, italijanščine, ruščine in tako naprej. Zdaj se je pa to mečkano zreduciralo, ker ljudje so že nekaj osvojili. Osvojili so pa veliko znanja iz računalništva, tako da smo se opismenili. Razstava bo v prostorih knjižnice Sevnica na ogled vse do 30. septembra 2015. Za konec pa že malo prazničnega vzdušja. V okviru Speedway vikenda v Krškem je oživelo tudi staro mestno jedro, kjer je občina Krško v sodelovanju s Centrom za podjetništvo in turizem Krško ter ponudniki pripravila prireditev Nakup pod zvezdami. Za promet zaprta cesta Krških žrtev v starem mestnem jedru, na njej pa pešci, plesavci, godbeniki, stojnice. Prireditev Nakup pod zvezdami je v ta del mesta privabila številne obiskovalce. Rdeča ni dogodka, so seveda pač vse odprte trgovine. Gostincem smo rekli, pridite na ulice, se pravi, oni imajo pač postrežbo pijače in hrane, prav tako tudi z dobrodelno noto tega pač fair fooda. Hkrati pa seveda ob sami hrani in pijači je potrebno tudi neko dogajanje, zato smo se odločili, da seveda tudi na ulice privabimo ples, glasbo. Seveda bodo vsi različna društva, in pa akteri, ki delujejo seveda v občini Krško. Zato smo se odločili, da bomo se v bistvu bolj lokalno zorganizirali. Nakup pod zvezdami se je odvil v sklopu dogodkov v Evropskem tednu mobilnosti, hkrati pa gre za prispevek k celotnemu mozaiku pri oživitvi starega mestnega jedra, pove krški župan. Delamo toliko, kot lahko občina s pomočjo sodelavcev oziroma trgovcev, ki so tudi tukaj
napravi, vendar si želimo, da bi to postalo pričetek nekega dogajanja v tem okolju, da bi potem to postal nek proces, ki bi se redno odvijal, ne samo enkrat ali dvakrat na leto. V seriji te dogodke imamo še nekaj pripravljenih, tako da letos nameravamo seveda tudi pred novim letom imeti nekakšen sejem, ki bi zopet privabil nekaj ljudi, vendar se zavedam, da to pač ni dovolj, da bi lahko dolgoročno oživili mestno jedro. Potrebno je dodati še več sebi in predvsem pa je treba pripraviti ljudi, da sami začnejo razmišljati v tej smeri, da je potrebno organizirati takšne drugačne dogodke, ki bi vrnili potem tudi prebivalce oziroma razne obiskovalce v ta del mesta. V občini Krško obstajajo stimulacije za podjetja in samostojne podjetnike in sicer za najem tistih poslovnih prostorov, katerih lastnik je občina. Seveda pa občina ni lastnik vseh lokalov, zato resno razmišljamo tudi o tem, da bi naredili nekakšen popust pri davku na nepremičnine oziroma davku, to je prispevek za mestno zemljišče, kar bi tudi ne samo pospešilo oddajo praznih lokalov, pač pa si želimo, da bi se napolnila tudi stanovanja. Seveda bomo pa od primera do primera to zadevo reševali tudi tako, da bomo s pomočjo kakšnih finančnih stimulacij poskušali ljudem nekako omogočiti, da bi tudi stanovanje najprej adaptirali, potem pa tudi oddali prebivalcem. Saj, kot pravi Stanko, je za oživljanje mestnega jedra Krškega potrebno najprej in prvenstveno pripeljati več prebivalcev, predvsem mladih družin. Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, spremljali ste Posavski tednik. Vabimo vas, da še naprej ostanete v naši družbi, saj že čez nekaj minut sledi oddaja Posavje na dlani. Tokrat se bomo posvetili sadjarstvu in vinogradništvu. Posavski tednik pa se do prihodnjega torka poslavlja. Hvala za pozornost in nasvidenje.